smo se odprli oktobra 2023, programe smo pa ono zaštartali komaj za januarjem letos. Smo zelo veseli, no, da smo bili letos uspešni kar na treh razpisih ustvarjalne Evrope. Predvsem želja in strategija Centra Rok je, da smo čim bolj tudi mednarodno prepoznavni. No, tako da sodelovanje v teh projektih nam absolutno omogoča neko novo mreženje, spoznavanje novih partnerjev, predvsem zaradi našega rezidenčnega programa, kjer je res želja, da privabimo čim bolj mednarodne znane ustvarjalce, umetnike, da v bistvu omogočimo nekoč tudi neke bilateralne izmenjave, torej da tudi naše mentorje, vodje labov pošiljamo v tujino in se omogoča neka izmenjava znanj. Lani se je začel izvajati projekt Made in Platforma, kjer v bistvu sodeluje 10 partnerjev iz 6 držav. Pri projektu v bistvu predvsem želimo nekako mapirati, ohranjati ta tradicionalna rokodelska znanja in jih nekako povezati z novimi sodobnimi tehnologijami, oblikovanji. Zaključi se naslednje leto z veliko razstavo v Centru Rok. Naprimer, ena zgodba, zakaj tako radi sodelujemo v teh projektih, zaradi enega izmed partnerjev v Made in platformi, so nas na koncu povabili v novo platformo, ki smo jo prijavili letos in katerega razpisu smo tudi bili uspešni. Ta platforma se imenuje Craftwork for All in se bo začela izvajati z novembrom. Tudi tu podobna tema, spodbujanje rokodelcev, predvsem neuveljavljenih novih. Poudarek bo tudi na izključenih skupinah romski skupnosti. Se že zelo veselimo izvajanja tega projekta. Prejeli smo sredstva Culture Moves Europe za gostitelja rezidenčnega programa. Ta program se je začel izvajati prejšnji teden. Smo dobili v bistvu 4 ustvarjalce iz Severne Makedonije, Hrvaške in Portugalske, ki bodo zdaj v bistvu tukaj 3 mesece na rezidenci. In cilj je, da se v bistvu njihove projekte na koncu razstavi na naši letni razstavi produkcije Centra Rok, ki v bistvu bo potekala v novembru. Gre za festival Rock Design Days. Za nas, mislim, so sredstva ustvarjalne Evrope v bistvu izrednega pomena, ker bogatijo in plemenitijo naš program. Gre za dodatna sredstva, ki nam omogočajo, da izvajamo neke stvari, ki za mogoče drugače sredstva za njih ne bi imeli. Eden izmed novih projektov sodelovanja, za katerega smo uspešno prejeli sredstva, je projekt Teklarstvo med tradicijo in inovacijo, ki se bo prav tako začel izvajati novembra. In ta projekt je v bistvu zelo osredotočen na trajnost. Spodbujalo se bo zeleni prehod kreativnih steklarskih obrti in praks. Razvijalo se bo v bistvu neka nova digitalna orodja, kot na primer izračun ogličnega odtisa. Izdelal se bo katalog 30 idej za krožno oblikovanje stekla. In vse to se bo v bistvu na koncu testiralo z 12 izbranimi steklarskimi umetniki, ki bodo v 3 steklarskih labih ustvarjali in izdelali nova steklarska umetniška dela.